Mestni svet depresivni ženski dovolil obdržati paraliziranega kenguruja. Za vse tiste, ki si želite biti kadarkoli priča smrti mladega in nadležnega pevca Justina Biebra, zdaj imate idealno priložnost. Ker pa srečati Bigfoota v Ameriki je kot srečati alga na slovenskem primorju. Joža si ga boža, ne ve, zakaj je prava roža. Sumška, tanža, bleda ganža, oh je zdrava pomaranža.